Aerodrom Maribor. O njegovi zgodovini, viziji, poslovnih ciljih in razvojnih priložnostih, ki se mu odpirajo z direktorjem Borisom Bobkom. Dobar večer, spoštovane gledalke in spoštovani gledalci. V tokratni oddaji BIS bomo torej govorili o Mariborskem oknu v svet, o Mariborskem kraju razpona kril aerodromu Maribor. Torej. Kakšni so njegovi začetki, kako se je razvijal, kako se razvija in kakšne so želje njegovega vodstva v prihodnje pa z direktorjem Borisom Bobkom. Gospod Bobek, pozdravljeni. Lep pozdrav. No, uvodoma sem dejal, da bova govorila tudi o zgodovini vašega podjetja oziroma podjetja, ki ga vodite, pa vendar, če se najprej ozreva, dobro leto dni je, kar je aerodrom Maribor dobil novega lastnika. V kakšni pogovorno rečeno kondiciji je sedaj vaše podjetje? Ja, res je. Tudi jaz sem stopil komaj takrat, tako da o zgodovini lahko govorim bolj iz mojih spominov. Vemo, od leta 76, ko je letališče začelo obratovati. Podjetje Aerodrom je dejansko od takrat upravitelj letališča in je ostal tudi po spremembi lastništva. Vemo, da so vstopili pač novi investitorji, pretežno z azijskim kapitalom. In to nam seveda odpira povsem nove možnosti. Z vstopom novega investitorja sem prišel na aerodrom, tudi jaz. V kakšni kondiciji je aerodrom? Aerodrom podjetje je po tistih burnih časih v letih 2000, ko so bili kar neki stečaji in pač ne ravno najbolj pozitivne zgodbe zadeve preživel. Ko sem ga prevzel, je tudi živel in živi še naprej. Osnove za njegovo delovanje so sicer sedaj nekoliko drugačne, kot so bile. Vemo, s podpisom najemne pogodbe so se razmere nekoliko spremenile, ampak delamo naprej. Letališče obratuje dejansko vsakodnevno in iz tega vidika ni nobenih problemov. Napraviti letališče obratuje vsakodnevno in kaže na dobro prihodnost. Letališče samemu nekako dobro vrednost, ogled in pa nekakšen pomen dajejo stranke in vaši potniki, vendar so tukaj pomembni tudi zaposleni. Koliko zaposlenih skrbi za ugodje in pa za delo na aerodromu Maribor? Ja, število naših zaposlenih se giba tam največ do 40, trenutno nas je 36. Smo majhen kolektiv, dejansko verjetno je predstava v javnosti morda drugačna, da je to nek večji kolektiv, ampak za operacije, ki jih moramo sprocesirati, je to zadostno število. Je pa v tem kontingentu zaposlenih seveda veliko strokovnih služb, strokovnega osebja, naprimer že samo gasilska služba je precej številna, potem so tukaj varnostniki in tako naprej. Same režije, če tako rečemo, niti ni toliko, tako da delamo kar nekje na minimumu. Bo pa seveda potrebno širiti tudi ekipo skupaj z širitvijo prometa predvidenega. Rekli ste, da se bo razširila tudi ekipa. Kdaj pričakujete razširitev ekipe? Dejansko upam, da čim prej. To pa predvsem zato, ker upam, da bomo čim prej razvili naše cilje, ki so jih dejansko postavili novi lastniki. Javnost jih več ali manj pozna. Gre za povsem nov koncept življenja Mariborskega letališča, ki se usmerja pač na potnike v prihodu, kajti zavedamo se, da je treba bazo potnikov dejansko nekako ustvariti, ker vemo dejansko, kje se nahajamo in letališče ni prav zaživelo v vseh 40 letih, tako da se nam zdi nekje to prava možnost in prava ideja za širitev. No, vsekakor se potniki in tisti, ki pridemo na letališče, najprej zagledamo v letala, to so prevozna sredstva vaših strank. Kakšna flota je trenutno na voljo? Ja, dejansko zdaj, ko se pride na letališče, ni kaj dost videti. Ne? Predvsem letališče koristijo bolj generalna aviacija, se pravi privatna letala. Tu in tam kakšen čarter, pa precej je
precej je teh šolskih poletov, treningov, pilotov, ki jih izvajajo družbe, kot so Swiss, Air, Lauda, Austrian Airlines. Sama flota, vemo, da na letališču žal ni stacioniranega letala. To dejansko še pred novim prihodom bi pričakovali od nekdaj nacionalnega prevoznika, da bi stacioniral kakšno letalo tudi tukaj, ampak očitno ni bilo niti pravega posluha in se tudi v tej smeri nič ne razvija, tako da smo prepuščeni bolj razvijanju naših možnosti, ki pa se zdaj kažejo v sodelovanju z družbo VLM Airlines. Namreč družba VLM Airlines je v skupini SHS Aviation, to je krovna družba, ki je lastnik aerodroma in tudi letalske družbe VLM Airlines, ki trenutno operira z letali Fokker 50. To so sicer propelerska letala za 50-timi kapaciteto 50 potnikov. To je to, kar imamo zdaj na voljo in s tem pač želimo narediti čim več v danem trenutku. Načrti so pa seveda povsem drugačni in precej obsežnejši. No, seveda želimo, da jih čim prej realizirate. In ko že govoriva o letalih in potnikih, gospod Bobek, storitve splošnega letalstva, gre za eno vrsto posebne kategorije, ki pa je na aerodromu Maribor pravzaprav tudi dostopna, kaj ne? No, tukaj zdaj, če govorimo, dejansko letališče žal nima rednih linij. Tudi, ko sem jaz prišel, ni bilo redne linije. V preteklosti je bila linija do Londona, ki se je kar dobro držala, dokler seveda tudi tisto se ni prekinilo. Bile so napeljave za linije do Düsseldorfa in zdaj smo končno z 12. februarjem pričeli z redno povezavo Maribor-München-Antwerpen. Nekje logična povezava zato, ker ima VLM Airlines stacionirana letala na antwerpenskem letališču. München kot tak pa, mislim, da mi bodo gledalci in vsi lahko pritrdimo, da je nekje področje, na katero gravitira tudi naša severovzhodna Slovenija, dosti je povezal poslovnih, dosti je turističnih povezal, tako da to je tisto bistvo, ki vdihne življenje posameznemu letališču. Poleg čarterskih poletov, tista generalna aviacija je pač dodatek vsemu skupaj. No, rekli ste, da gravitiramo nekako res bolj proti severu. Poleg Münchna in Antwerpna, načrtujete še kakšno povezavo, naprimer, v nemška mesta? Glejte, načrtov, idej je veliko, ampak odločitve so tu kar težke, saj morajo biti sprejete na osnovi ustreznih raziskav in dobro premišljene. Osebno bi si želel povezave bolj z jugom, z Beogradom konkretno, če povem iz svojega vidika. Beograd je bil nekako klasična destinacija že od začetka delovanja letališča. Od leta 1976, če dobro se spomnim, ko sem hodil v osnovno šolo, je bila prva linija do Beograda. Kasneje sem jo koristil že nekje v svojih prvih poklicnih dejavnostih in ta se je dobro prijela. Vemo, da so morda povezave do Beograda in do naše bivše skupne države dejansko še močnejše kot trenutno na sever. Tako da v samem načrtu bi to izpostavil. Pa hrvaška obala je vedno aktualna, vemo, kako radi imamo Slovenci hrvaško obalo. Lani smo začeli leteti z Fokkerji do Splita in Dubrovnika, sicer samo en mesec v avgustu. Pripravljamo za poletje možnosti teh poletov, ampak v danem trenutku seveda ne morem še nič potrditi. Želim si in upam, da bomo uresničili čim več aktualnih in zanimivih linij do dobrih destinacij, saj se na vse zadnje to prebivalci Maribora in severovzhodne Slovenije zaslužimo, če že imamo letališče, ki omogoča vse te dejavnosti. No, rekli ste, da ste prve korake proti jugu z letali in linijskimi povezavami nekako že storili. Kakšen je bil prvi odziv potnikov? Je dovolj interesa? Okrog potnikov kot v vlogi letališča ne morem kaj dosti govoriti, namreč to so podatki, s katerimi razpolagajo oziroma lahko razpolagajo letalske družbe. Vemo, da je linija še v povojih. Ni zdaj to, dobro, to lahko povem, niso, polnjenost ni 100%,
počasi se premika naprej. Res je, da tudi ni bilo nekih velikih marketinških akcij še izvedenih, to se bo sproti dodajalo, ampak zadovoljni smo, da linija obratuje, potniki seveda so in upam, da so zadovoljni in da se jim bo pridružilo čim več. Namreč celotna zgodba je pač takšna Mariborskega letališča, ko ni linij, je bilo kar nekaj nezadovoljstva, negativnih odzivov, češ upeljite neko linijo. Zdaj, ko linija obratuje, pa že zopet, morda gledam preveč subjektivno, ampak že zopet nekako iz negativnega vidika se prikazuje, češ vse pa potnikov ni to, zakaj to sploh letite. Vabim vse Mariborčane, okoličane, da izkoristijo to možnost, da nas podprejo v teh prizadevanjih. Saj na koncu koncu želimo samo nekaj dobrega za Maribor in za okolico. Da se pravzaprav, to je nekakšna mantra Doline Šentflorjanske, slovenske. Vedno, ko nekaj nimamo, želimo in ko dobimo, potem nekako spet nam ne ugaja. Točno tako, kot ste povedali, se to sem To je bil smisel mojega prejšnjega izvajanja. Nekako si res želimo, marsikaj vidimo tudi druge investicije na mariborskem področju. Najprej govorimo, da žal nimamo ničesar, potem pa, ko pridemo tik pred realizacijo, pa ne bi samo izpostavilo morda naših sosedov. Magne tudi v samem Mariboru si želimo investicije, na koncu pa vidimo en kup problemov. Jaz bi si želel, da bi bili malo bolj odprti, malo bolj sprejemljivi za tudi delovali razmišljali, seveda bolj globalno delovali na našem področju in verjamem, da bo vsem bolje. No in sedaj, ko ste že omenili Magno, res je, gradijo jo in kaj malo bo začela obratovati, kakšen pomen strateški je pri Magni strani aerodroma Maribor in tudi obratno? Pravzaprav je pri samem koncipiranju strategije in razvoju dogodkov ni bilo nekih predhodnih dogovarjanj. Z Magno to, da je v neposrednji bližini letališča, ocenjujemo kot prednost. Absolutno verjamem, da tudi oni. Sicer v naši strategiji nismo posebej opredeljevali prednosti z njihove strani, ampak verjamem, da bo z funkcioniranjem, z pričetkom obratovanja Magne in tudi z širitvijo letališča teh sinergijskih učinkov vedno več in tako na potniškem, kot tudi na kargo prometu, tako da lahko, bom zopet povedal, profitiramo oboji in to je samo pozitivno. Seveda, poleg potnikov prevažati tudi tovor. A če se vrneva še malo k potnikom, letališče v Mariboru oziroma sam aerodrom Maribor jim nudi kar precej ugodnosti od VIP salona do tistih, ki si želijo malo več zasebnosti. Ne smeva nekako tudi pozabiti na invalidne osebe in tiste, ki imajo nekako težave z nekakšnimi gibalnimi sposobnostmi. Kako jim priskočite na pomoč? Res je, dejansko letališče Maribor nudi vse, kar tudi mora nuditi, kot sem povedal, drugače niti ne bi imeli obratovalnega dovoljenja. Za invalide je poskrbljeno, sami prostori so bili obnovljeni, torej terminal je bil obnovljen v letu 2013. Terminal je zelo sodoben, praktično dobro vzdrževan. Kapaciteta je za 600 tisoč potnikov na leto, kar je dosti več, kot se sedaj dogaja, tako da vsa udobnost je na voljo. Deluje restauracija, lepa, torej razgledna terasa, kot ste sam omenil. VIP prostori je pa seveda možnost še dodati v samem terminalu posamezne manjše trgovine, kot je duty free shop, kar pa bo prišlo z razvojem prometa. Tudi za parkiranje je seveda poskrbljeno. V času obratovanja te prve linije nudimo tudi brezplačno parkiranje. Želimo pač ponuditi in pritegniti čim več potnikov in nadaljevali bomo v tej smeri. In seveda želite pritegniti tudi poslovne partnerje, tako jim aerodrom Maribor nekako nudi tudi možnost najema poslovnih prostorov tako za poslovne sestanke, kot tudi za razne kulturne, umetniške in poslovne dogodke. Ja, tako je. Na samem aerodromu je kar nekaj prostora, ki jih sicer že oddajamo tudi v najem. Po drugi strani pa, kot ste sam omenil, koriščenje naših poslovnih prostorov za poslovne sestanke, za razne prezentacije. Naprimer, tudi Magna je ob
ob zasaditvi oziroma postavitvi prvega temeljnega kamna imela osrednjo prireditev na letališču, vključno za celotno vladno garnituro, vodstvo Magne, tako da kapacitete so na voljo in bom rekel, se kar koristijo, s tem bomo nadaljevali, saj pripomore k večji prepoznavnosti letališča, na koncu koncu pa tudi iz ekonomskega vidika ta zgodba ni zanemarljiva. Seveda ni nezanemarljiva in nezanemarljivo je tudi to, kar ste rekli, da je bila pri vas tudi vladna garnitura. No, kakšen je ta suport iz centra Slovenije? Moram reči, da je zelo dober. Zelo dober. Moram se pravzaprav tudi zahvaliti za razumevanje naših želj, naših problemov. Kot veste, dejansko je država lastnik infrastrukture na letališču, podjetje Aerodrom je samo najemnik, tako da dejansko upravljamo z njihovo lastnino in na tem nivoju poteka vse tako, kot je potrebno. Še bolj pomembno pa je, da čutimo podporo pri realiziranju načrtov, pri pripravi na investicijo, ki jo načrtujemo. Trenutno je v pripravi sprejetje državnega prostorskega načrta za področje aerodroma Maribor, kar bo pomemben korak, ki nam bo omogočil dejansko realizacijo zastavljenih ciljev in vladna stran, vladna ekipa dela tukaj za vso paro. Sicer so bile napovedi, da bi do marca lahko bilo zaključeno, vemo, da nikdar ni tako, kot se najprej predvidi, ampak tudi sedaj postavljeni roki, kot je maj, so dovolj dobri, da bo šlo vse naprej po načrtih. Kaj pa lokalno okolje, namreč tako občina Maribor kot ostale občine v bližini letališča verjetno tudi izvajajo nekakšen suport, ali se morda kje pojavlja kakšna negativna nastrojenost? Trenutno še ne čutimo kakšne negativne. Vemo, da se bo znalo kaj pojaviti morda v bodočnosti, ko bodo zadeve bolj konkretizirane, ampak vemo, da je na primer občina Maribor bistveno pripomogla sploh k realiziranju tega programa, namreč njihovi kontakti za Kitajsko so rezultirali v prihodu teh naših investitorjev in tu je seveda poglavitna vloga mariborske garniture. Po drugi strani sama občina, v kateri delujemo, torej občina Hoče Slivnica z županom, sodelujemo dejansko kar nekako na operativnem nivoju, tudi podpora je tukaj, menimo, da podpira razvoj tudi letališča, tako kot je podprl razvoj Magne. Z drugimi občinami toliko neposrednih kontaktov še ni, ampak glede na samo vsebino dejavnosti, na samo vsebino investicije, verjamem, da bo razumevanje prisotno in da bomo uspeli prepričati vse dejavnike, da gre za eno pozitivno in dobro stvar. No, se zadnje gre za drugo največje letališče v Sloveniji, takoj za Brnikom. Prej ste omenili športne polete in treninge. Kakšni načrti so tukaj prisotni? Treningi se izvajajo dejansko skozi celo leto. To je trening pilotov, ki jih izvajajo pač letalske družbe. Austrian Airlines je tukaj najbolj zastopana. Oni se kar najavijo za cel teden naprej. Potem včasih seveda kaj odpade zaradi vremena, ampak glede na sam položaj letališča, na malo prometa, na ugodne vremenske pogoje, na lego, mislimo, da smo dobra izbira. Tudi odziv s strani koristnikov teh storitev so dobri. Švicari so zelo radi pri nas. Lauda je bil tukaj, Nemci z Air Berlinom, tako da to se kar skozi koristi. Sami športni poleti, dejansko so to bolj privatni koristniki, tudi tu in tam kakšni VIP gostje iz, ne vem, iz vzhoda Rusije, Ukrajine pristanejo tukaj, ker potem koristijo
turistične zmogljivosti Rogaška, Maribor in okrog. Tako da iz tega vidika smo pripravljeni na vse in želimo si še čim več. Drugač pa se vsako leto na letališču oglasi tudi akrobatska skupina Red Bull. Tudi letos so najavljeni 9. aprila, pridajo na letališče, kar je vedno poseben dogodek tudi za Mariborčane. Je kaj za videti, tako da lahko že sedaj napovem, od 9. aprila so ponovno pri nas. No, spet bo že v aprilu pri vas zelo zanimivo tudi za širšo javnost. Morda še, ker ste omenili goste iz tujine, kakšna je frekvenca teh potnikov? Je več domačih ali več tujih? Zdaj, o gostih je težko govoriti, ker smo komaj začeli za redno linijo. Čarterske polete ne moremo nikje ovrednotiti iz tega vidika, namreč tisto je že vnaprej zakupljeno in pač pridajo turistične skupine. V obstoječi liniji pa verjamem, da je dosti izhodnih potnikov, seveda iz naših ljudi, glede na samo destinacijo, kot je Slovenija, pa verjamem, da bo tudi vedno več tujcev, ne samo Nemcev iz Münchna, ampak tudi Belgijcev iz Antwerpna. Obe destinacije so zelo zanimivi, to je začetek rednih poletov iz Maribora in z uvedbo dodatnih linij, za katere upam, da se bodo pač zgodili čim prej, bi se to seveda še razširilo. No in pravzaprav ni odveč ali pa ne bi bilo odveč, če bi se potem na aerodromu Maribor predstavila tudi lokalna turistična ponudba. Vemo, da Maribor nima ravno skromne turistične ponudbe. Je kaj za videti, je kaj za doživeti. Ja, absolutno. Maribor je zanimiva destinacija turistična. Vedno še obstajajo možnosti še dodatne promocije. Za uvedbo nove linije smo postavili dodatne reklamne nekje štante v samem terminalu. Na koncu koncev pa gre tudi za to linijo samo za nekje premostitev prehodnega obdobja. Tega se še sicer nismo do zdaj dotaknila. Namreč tisti glavni preboj načrtujemo po realizaciji investicije v vzletno pristajalno stezo, ki jo moramo podaljšati zaradi zagotavljanja varnih pristankov in vzletov večjih letal. In tukaj je glavna točka naše strategije, namreč prihod potnikov iz azijskih držav in takrat bo prišlo do tega pravega preboja. K temu bodo sledili tudi lokalni poleti, seveda te potnike bo potrebno prevažati do različnih destinacij v Evropi in to je bistvo te naše strategije, ki si jih je zastavil lastnik, investitor in tudi naše podjetje. No, seveda bova do vseh vaših investicij, ki jih načrtujete in pa do ostalih načrtov še prišla, a da ne bova samo suhoparno govorila, predlagam, da si pogledamo prispevek o zgodovini Mariborskega letališča. 40 let je za njim in potem nadaljujeva najin pogovor. Pa poglejmo. Željo, da bi regijsko gospodarstvo povezali z Jugoslavijo in širšim svetom, so 29. maja 1976 aerodrom Maribor uradno odprli. Otvoritve se je udeležilo 60 tisoč ljudi, ki so navdušeno pozdravljali novo mariborsko letališče. No, same otvoritve se spominjam, zato ker je bila na tem prostoru, ki ga zadi za nami vidiva, takrat stara gradnja, ta je zdaj nova gradnja, ki je bila pred leti izgrajena. Sosedno sem bil tudi na otvoritvi, tako da mi je spoznana. Udeležba je bila kar velika, nekaj je bilo tistih, ki so pač morali priti, bilo pa tudi dosti radovednežev, tisti, ki so pač se zanimali, kako bo mariborsko letališče izgledalo, kajti po otvoritvi je navaden prikaz letališča, dejavnosti in seveda takrat je bil tudi prvi polet v Mariboru, tako zvani javni polet. Mislim, da je letalo od Jata letelo, precej veliko letalo, tako da so tudi ljudje lahko videli, kako to izgleda v naravi.
Sledilo je obdobje rasti in razcveta. Med letoma 1976 in 1980 so na letališču zabeležili več kot 6500 letal, skoraj 540 tisoč potnikov in pripeljali več kot 2600 ton tovora. S takšnim obsegom je imelo mariborsko letališče podobno število potnikov kot letališče v Gradcu, Celovcu ali Trstu. Zaradi slabih gospodarskih razmer se je v letu 1981 zmanjšal promet letal, potnikov in tovora. JAT je opustil vzpostavljene linije s Frankfurtom, tudi tedenska zasedenost linij notranjega prometa se je zmanjšala. Leta 1983 je takrat 31-letni častnik postal direktor letališča, ki ga je vodil tudi v najbolj turbulentnih časih. Gledano na lepo obdobje od začetka ustanavljanja letališča 76 pa do 82 je bil res silovit promet, bistveno večji in tako naprej, ampak ne glede so se vrstile zgube za zgubo. In praktično sem tako tudi prišel v podjetje, ker so pravzaprav menjavali direktorja, ne? Mislim verjetno tudi zaradi zgube, ampak bilo je zelo težko. Ne? Konec 80-ih let so ustanovili projektno skupino za obuditev Mariborskega letališča, v kateri so sodelovali pomembni gospodarstveniki, predstavniki občine, profesori fakultet in ostali strokovnjaki. Kljub prizadevanjem pa vidnih rezultatov niso dosegli. V letu 1991 na Mariborskem letališču ni bilo več niti potnikov, niti letal. Recesija proti 90-im še poglabljala in praktično, čeprav smo imeli tam potniški promet je upadal, torej letalski in potniški promet, naraščal je pa sicer tovorni promet, ampak vse skupaj je bilo premalo, da bi lahko pozitivno delovali. No, potem pridemo v leto 91, to se pravi v vojno za Slovenijo praktično. In če takole povem, še danes ne morem verjeti, torej po vojni za Slovenijo smo bili skoraj leto dni blokirani, to se pravi eno letalo ni moglo pristati. Nič nismo mogli zaslužiti praktično iz letalskega prometa. Zakaj? Torej najprej naša vojna, ne? Potem kot zmagovalci v vojni, no kasneje pa še Hrvaška vojna, pa vojna v Bosni, pa Bosni in Hercegovini so blokirali mariborsko letališče povsem, tako da ni bilo možnosti. Izgube so se večale, denarja ni bilo. Vizija se je izgubila nekje na poti od enega do drugega kupca. 1. marca 2001 so delavci Aerodrom Maribora na okrožnem sodišču Mariboru vložili predlog za uvedbo stečajnega postopka. Aprila 2002 je mariborsko letališče kupil Preventi Slovengradca. Kljub velikim načrtom je v letu 2010 postalo del stečajne mase podjetja Prevent Global v stečaju. Po več neuspešnih dražbah so leta 2013 podpisali pogodbo z Aviafanom, ki bi ob pomoči tujega investitorja saniral letališče. Po enoletni agoniji in iskanju tujega partnerja je družbo dokapitalizirala delavska hranilnica, ki ga je leta 2016 prodala podjetju SHS Aviation. Pomembna prelomnica je bila tudi leta 2008, ko so mariborsko letališče preimenovali v letališče Edvarda Rusjana. V skladu s projektom posodobitev letališke infrastrukture na letališču Maribor, ki so ga pripravili na takratnem ministrstvu za promet, so med 2007 in 2013 uredili potniški terminal. Za investicijo vredno 15,2 milijona evrov so več kot 11 milijonov evrov zagotovili iz evropskih kohezijskih sredstev. Če prej rekel, potniški terminal je fantastična zadeva, izredno dobro, mislim, kapacitete, da lahko sanjamo, kak bi rekel, da bi se le dogajalo. Podaljšanje vzletno pristajalne steze bo tudi silno pomembna zadeva. Tudi tu je videti, da bo pomoč za strani države. No, in ti projekti, ne vem, tu pa moram nekaj povedati, nekateri mediji, ne, delajo napačno, resnično, tako imate zapisano noter, ni pravilno, da napadaš zdaj letališče, vodstvo, pa ne vem kaj vse, ker ne gre. Enostavno bi pohvalili tele, ki se poskušajo približati, napisati nekaj dobrega v njih, ne pri Slovencih, samo tišeti, kako bi rekel, slabo. Neko čudno navado imamo. Mislim, da bi mogli drugače zavzeti stališče. Po več kot 40 letih od otvoritve mednarodnega letališča je Maribor prvič dobil investitorja z vizijo, ki želi v mesto ob Dravi vzpostaviti letališče, ki ga že dolgo potrebuje. No, gospod Bobek, videla sva kratko zgodovino letališča, ki je bila strnjena res zelo dobro. Slišali smo ravno to škodo, ki ste omenjali, da nekateri enako govorijo, da ne bo dobro, pa da ne bo dobro, pa če tudi je nekaj boljšega prišlo v mesto in v letališče. Vse to je to, kar sem že prej omenil. Včasih se res ne morem načuditi reagiranju javnosti, tudi pisanju in objavljanju nekaterih medijev. Žal predvsem
medijev v našem okolišu, lokalnih, s tem negativnim prizvokom, češ, da kaj ste zdaj tu zopet nekaj, ne vem, želimo prepričati ljudi o nekih zadevah, ki ne bodo nikdar uresničene. Dajmo priložnost, mislim, glejmo pozitivno na stvar, dejansko Maribor in okolica nima s tem, kaj za zgubiti, samo pridobimo lahko vsi skupaj. Letališče obstaja takšno, kot je dejansko neko zelo nenavadno, da životari, pravzaprav drugo največje letališče v Sloveniji. Okoliške kapacitete so dovolj velike, turistične zanimivosti in res bi si želel in pričakoval več podpore s strani javnosti. Upam, da bo to s časom prišlo in da bomo uspeli prepričati, da je projekt vreden pozitivnega pogleda. No, o tem bova seveda spregovorila tudi v nadaljevanju, kakšne bodo investicije in skušala prepričati naše gledalke in gledalce, da je projekt in investicija res potrebna za to drugo največje letališče v Sloveniji. Sedaj pa se vzemimo nekoliko oglasnega premora. Spoštovane in spoštovani, vidimo se čez nekaj trenutkov. Spoštovane in spoštovani, dobrodošli nazaj. V današnji oddaji BIZ govorimo o aerodromu Maribor. Naš sogovornik pa je direktor podjetja, gospod Boris Bobek. Gospod Bobek, prej sva že govorila nekoliko o zgodovini, pa morda še vaši spomini na zgodovino letališča. Kako se spominjate teh začetkov in razvoja? Zelo dobro se spomnim, kot sem že omenil, leta 1976, ko se je vse skupaj odprlo, sem bil še v osnovni šoli. Sam po srcu sem vedno snel rad letalstvo in tako se mi zdi neka svoboda je v zraku. In pravzaprav sem bil ponosen, čeprav sem bil še zelo mlad, da ima Maribor končno tudi letališče. Mislim, če ima mesto letališče, bolje pa res pravo mesto. Takrat smo bi še dosti manjši in to nekako spada zraven. Zato mi je kar težko bilo potem spremljati, sicer nisem bil v tem žanru, če tako rečem, v tej smeri, ampak spremljati vso to dogajanje, vidimo te poskuse, pač do konca 80-ih je še nekako šlo, potem neki poskusi do osamosvojitve, po osamosvojitvi pa ni bilo več tudi nič kaj dobrega. Kot sem že povedal, letalski prevoznik nacionalni ni kaj dost koristil našega letališča, kot je moj predhodnik tudi v prispevku povedal, kakšne težave so bile. Potem so bili zelo turbulentni časi v 2000-ih, dokler zdaj v letu 2016 je dejansko prevzel nov lastnik. Pojavi se vedno z novim lastnikom, se vedno pojavi novo upanje. Če se bo le in verjamem, da se bo uresničilo to, kaj predvidevamo in kaj nameravamo narediti, sem prepričan, da bomo končno zagnali tudi to letališče in da bo dobilo mesto, ki se ga že dolgo zasluži. Naslišali smo, da je bil prenovljen tudi potniški terminal, pa vendar nov lastnik in tudi vi kot direktor aerodroma Maribor nekako napovedujete še dodatno povečanje in pa izboljšanje potniškega terminala. Ja, res je. Sicer je kapaciteta, kot je bila tudi že izpostavljeno, kar velika. 600 tisoč potnikov je dosti, če vemo, da jih zdaj štejemo tam dosti manj. Sama širitev terminala bo potrebna z uvedbo in z realiziranjem te nove strategije, torej prihodom večjega števila potnikov od zunaj, predvsem iz azijskih držav, ampak v začetni fazi se pravi, se da nekako tudi z obstoječim terminalom, ki pa je tudi nekako koncipiran v drugi smeri, kot bo potrebno za ta res preboj, ki ga načrtujemo. Tako da sama obnova in sam terminal vidimo, da je popoln, dejansko tudi vsi potniki, ki potujejo, gosti, ki pridajo, zelo hvalijo našo opremljenost, naš izgled terminala, tako da poskušali ga bomo in želimo ga izkoristiti v čim večji meri. Bo pa počasi verjetno z uresničitvijo
načrtovanih ciljev ga potrebno razširiti in oziroma zgraditi tudi novega. Upamo, da bodo čim prej realizirano. Vidite v tem azijskem prostoru in azijskih potnikih tisto luknjo, ki jo trenutno ne pokriva noben slovenski prevoznik oziroma primat Ljubljansko oziroma Brniško letališče. Je to tisto, kar lahko prinese dodano vrednost? Absolutno. Vidimo, kam je šel razvoj okoliških letališč. Pač zamudili smo v Mariboru verjetno tisti moment, ko bi lahko prihiteli Graz, ko smo imeli dejansko več prometa kot Graz, ampak Graz je res, da je v drugi državi, Graz je drugo največje mesto Avstrije in Graz se je razvijal v svoji smeri. Ljubljansko letališče, osrednje letališče v Sloveniji, tudi logično, da operira z temi linijami, ki jih ima, saj je na koncu konca glavno mesto, tudi večja gravitacija potnikov na to področje. Potem je tukaj še Zagreb, ki je zopet čez mejo, pa tudi ni v šengenskem področju, kar ga nekoliko izključuje iz tega našega prostora. Ampak v tej konkurenci moramo najti neko tržno nišo, kajti v neposrednem boju z okoliškimi letališči ne bi uspeli. In zaradi tega smo našli to varianto, torej se išče rešitev v prihodu potnikov, v sodelovanju z investitorji, našimi novi investitorji, uvedba dolgih poletov do azijskih držav, v prvi vrsti do Kitajske, z velikimi širokotrupnimi letali, kot referenčno jemljamo pač Airbus 330. Vemo, da je to 300 potnikov in več. In z realizacijo tega bo ta potencial potnikov seveda zadosten, da se bo lahko tudi izvajalo druge polete iz Maribora. Tukaj pa bo potem prišlo do teh pozitivnih učinkov tudi za naše prebivalce in za okoliške prebivalce, da se končno, če se tako izrazim, ne bomo rabili vedno voziti čez Trojane nekam ali pa v drugo državo, da bomo lahko potovali, ne vem, v Frankfurt, London, Pariz. Dejansko pa v danem trenutku uvedba vzporednih linij in neposredno konkuriranje obstoječim povezavam iz teh okoliških mest verjetno ne bi imelo smisla. Tako da mi se osredotočamo na to našo pot, ki je trenutno ne izvajajo okoliška letališča in verjamem, da je prava. No in tudi drugod po svetu vidimo, da se nekako azijski svet in pravzaprav Ljudska republika Kitajska in njeni prebivalci odpirajo na zahod, kar je seveda priložnost tudi za Slovenijo in Maribor. Absolutno. Številke so res impresivne. Število azijskih potnikov, kitajskih potnikov nenehno narašča. Tam do 200 milijonov nekje po podatkih potuje Azijcev, torej Kitajcev v tujino. Mi potrebujemo samo zelo majhen delež teh in bo povsem dovolj za pozitivno zgodbo na mariborskem letališču. Je pa vse skupaj del širše inicijative, širšega gibanja oziroma širših projektov. Namreč poznamo to inicijativo One Belt, One Road, ne, ena pot, torej en pas, ena pot, tako imenovana svilna povezava, ki jo Kitajska vedno bolj uveljavlja z Evropo. In pa vzporedno s tem poteka še ta druga inicijativa 16+1, torej sodelovanje z srednje vzhodnoevropskimi državami, z Kitajsko, v okviru katere smo tudi kar aktivni in mislimo, da ravno na teh podlagah je možno uresničiti naše načrte. No in ko sva govorila, da bodo pristajali širokotrupna letala, podaljšanje letališka steze ste že omenili na 3300 metrov. Menda so pa tam tisti daljnosežni načrti, da bi naj bila še daljša. Ja, potem je še nekje dejansko, če bo potrebno še podaljšanje, ampak že 3300 metrov je povsem dovolj za pričetek direktnih poletov z Kitajsko. Tu je pač treba vedeti, da edina ekonomska logika je, da s tako velikim letalom letiš direktno do končne destinacije.
To letalo ima dovolj potnikov, dovolj udobja, da so ti leti torej ustrezni, ampak za obstoječo vzletno pristajalno stezo dolžine 2500 metrov seveda ni možno izvajati rednih poletov na teh osnovah. Morda bo nekdo rekel, vse je za dost dolga, res je, tudi na 2500 je naprimer pristajal švicarski Airbus 340, ko je treniral v Mariboru, ampak takrat moram podariti, bil prazen, brez potnikov, brez goriva do Kitajske. Ko vse to dodamo, je po vseh parametrih in zahtevah seveda nezadovoljiva dolžina steze. Iz 2500 na 3300 bomo prišli na dolžino, ki bo povsem zadoščala za te polete. Dodatno podaljšanje niti v danem trenutku ni toliko bistveno, ampak je nekje potem v naslednjih fazah tudi predvideno. No, predviden je pa tudi nekakšen nastanitveni kompleks in pa povečanje parkirnih mest. Ja, glejte, seveda z pričetkom realizacije teh načrtov bo potrebno zagotoviti dovolj kapacitet še na drugih področjih. Tu ne gre samo za letališke, strogo letališke dejavnosti, ampak tudi vse ob letališke, torej na drugi strani. Normalno, da želimo v čim večji meri izkoristiti prihod teh potnikov. Na koncu koncev bo to dobro, ne samo za letališče, ampak tudi za Maribor. Naj pridejo potniki v Maribor, ne vem, prespijo dan, dva, pogledajo vse znamenitosti slovenske, na koncu še tudi tukaj zapravijo kak evro za ne vem, spominke ali karkoli, in to mi je treba vse ponuditi. Tudi nastanitvene kapacitete z tem bistvenim povečanjem prihoda potnikov v Mariboru bodo precej obremenjene, tako da razmišljamo v celoti o izvedbi teh spremljevalnih objektov, ki bodo potrebni za servisiranje načrtovanih prihodov. In pa tudi verjetno za hrambo letal, da jih nekam odstavite, da jih date po streho, hangarji naprimer. Hangarji seveda spadajo tudi zraven, to so hangarji. Potrebno bo tudi razširitev in kapacitet za gorivo. Skratka, za širitvijo prometa se bo širilo vse. Je pa lahko pa v danem trenutku lahko povem, da se pač državni prostorski načrt izvaja in pripravlja na nekje mejno vrednost 1 milijon potnikov in pa tovora 50 tisoč ton. Do kdaj, če smemo vprašati, so ti načrti, do katerega leta? Ne, to so dejansko okvirji, za katere se sprejema državni prostorski načrt. Tako da to so že kar dobre številke, tako za letališče kot za okolico, in če se jim bomo in verjamem, da se jim bomo približali, bo to vsekakor dobra zgodba. Vsekakor dobra zgodba, več prepeljanih potnikov, več zaslužka in več koristi za prepoznavnost Slovenije in na vse zadnje tudi za Maribor in za turizem. Ob povečanju števila potnikov, ob izgradnji večjega terminala in pa podaljšanju steze, pa verjetno potem tudi pride za seboj tisto, kar da dušo vsakodnevnemu delu na letališču, več zaposlenih. Absolutno. Normalno, že same zahteve po procesiranju takšnega števila zahtevajo širitev zaposlenih, ne samo na tistih strokovnih službah, tudi na vseh drugih področjih, od marketinga, same prodaje, vseh obletaliških dejavnosti, tako da lahko postanemo dejansko en center, ki bo doprinesel tudi veliko k samemu zaposlovanju v Mariboru in v regiji. O kakšnem kadru bi naj bilo največ povpraševanja? Kot sem že omenil, letališka dejavnost je pač precej specifična. Tukaj so dejansko gasilske službe, strokovno letališko osebje, ki vodi in upravlja z prometom, do stjuardes, do varnosti in potem, kot sem povedal, tega režijskega dela, marketinškega, finančnega in drugih spremljevalnih služb. No, poprašal sem vas po le nekaj investicijah, namreč vseh vaših napovedi ne poznam. Sva morda kakšno investicijo, ki bi bila pomembna tudi za naše gledalke in gledalce, pozabila omeniti? Mislim, da niti ne. Povedala sva, da je dejansko to en sklop
sklop dejavnosti, en sklop investicij, ki bi in bodo prinesel k oživitvi letališča. Seveda so najbolj bistvene investicije na samem airside-u, torej na letališki strani, kot je vzletno-pristajalna steza in letališka ploščad. Z hangarji in potem pač sledenje temu z ustrezno širitvijo samega terminala in drugih dejavnosti, ki se lahko uresničuje torej na drugi strani, hotelske, trgovinske in podobne. Ampak vse bo prinesel čas, gremo korak po korak. Bistveno je, da vzletno pristajalna steza omogoči te polete in potem bomo seveda tudi sledili samemu razvoju. In še čisto za konec, kakšna je vaša osebna želja za aerodrom Maribor, ki ga vodite? Moja osebna želja je seveda, da bomo to realizirali, v to verjamem. Predvsem pa si tudi želim, kot sem že večkrat v oddaji povedal, dajmo verjeti vsi v ta projekt z pozitivno energijo, se pride dalje kot z negativno. Dejansko, ko bomo uresničili načrtovane cilje, bo to doprineslo pozitivne učinke vsem, ne samo aerodromu Mariborčanom, celotni severovzhodni Sloveniji in s tem bomo vsi skupaj lažje živeli. Naj bo tako, gospod Boris Bobek, hvala za pogovor. Hvala vam. Cenjene gledalke in spoštovani gledalci, vam pa seveda hvala, da ste bili v tokratni oddaji Biz z nami. Hvala za pozornost in nasvidenje.